Ja, sprošča me in če ga ne bi bilo, bi bila skostična. Seks je pač pomemben in vedno je bil pomemben. To je sestavni del življenja in ženske, če velikrat ne dobimo, smo prav zatečne, prav zategnjene, prav zoprne. Ne, vidno šlo reče, kaj pa ta tečna, zihar ni dolg časa dobila. Ne, tako da, ja, mislim, da veliko resnice o tem. No. Tako da tudi verjamemo to, da če v seksu vse ne štima, da tudi veza se ne bo obdržala. No. Tako da verjamem, da je seks 99% veze. Ja, to pa je res zelo odvisno od mojega urnika, včasih premalkrat. No. Včasih je to, bi rekla, vsak dan, če sem konkretna, včasih pa tudi enkrat na teden. Ni žal, včasih pride taki dnevi, ki iskreno povem, lej, danes pa nič ne bo. Jah, no, včasih sem, no, recimo temu tako, drugač pa nimam nič proti temu, zakaj pa ne, moraš probat čim več stvari, zato ker mislim, da to pripomore sam še k večjem spolnim užitkom, no, tako da v bistvu imam neke krogalce, te japonske, no. Ne nosim jih glih na delovnem mestu, ampak sem pa, nekaj sem pa že probala, ne? Nekaj pa tudi verjetno še bom, nimam nič proti temu. Jah, no, tudi kašenega sem že natepla. Joj, moški imajo pa toliko veliko stvari erotičnih, lahko so to izredno, izredno erotične in privlačne so mi ustnice. Polne moške ustnice, verjetno to vsaka ženska pade na kaj tazga. Potem roke, če ima tak dober stisk roke, možata, kako bi rekla, to tudi veliko, to mi je tudi tako dosti se privlačno in seksi pa tudi valjda moška redka. Mogoče še najmanj kakšen trebuh, no. Pa, ali pa kakšna ramena, tako ustnice, redka pa roke so mi tako dosti zanimiv del moškega telesa. Ko sem bila mlada, valjda, mislim, ko sem bila res dosti bolj taka naivna, ali kako bi rekla, sem rekla, zakaj pa ne, ne, sej ni nič narobe. Tako da sem nekaj, jih je bilo, ni bilo pa nekaj ful velik, no. Sem pa vesela zato, ker sem že tisto, kar sem si v bistvu želela probati in sem pač sprobala, no, in da se zdaj tako, ni mi tako, a zdaj bi pa rada nekaj probala, pa rada bi, zdaj bom pa pač resno vezo in mi je to čisto streza. Ja, včasih sede tako zelo nahiter, ne, ker pač nimaš časa in včasih tudi ženske smo tako, jaz sem dosti nepotrpežljiva, ne, tako da včasih rečem, da je kar hiter, ne, ker da je hiter tole, ker ženska včasih mora dobiti takoj. Včasih pa pač sede romantična predigra, kar vključuje po mojem mnenju tudi romantično večerjo. Prav nobenega, res, ker nisem jaz tak tip človeka, da bi rekla, da bi me samo nekdo vizualno privlačil, da mislim, da se mora z nekom tudi intelektualno oziroma tudi čustveno ujemati, ne. Lahko je nekdo super lep, jaz bi rekla, o Brad Pitt, Colin Farrell, res, one dva sta mi res seks apilna, ampak ko pa jih ne poznam, tako če gledamo znane osebnosti, lahko bi bil pa totalen kreten, ne. Jah, jaz tako pravim, kar ne ostane fantazija, velikih je, pa tudi nikoli se ne uresničila. Tiste, ki sem jih že imela, ki niso več fantazije, ki so se že uresničile, nikoli niso pol, vedno sem si potem rekla, pa zakaj sem to probala, ker ne ostane fantazija, no. Zato, ker je takrat ful lepš, ker v realnosti se pol vedno izkaže, pa ni to tako, kot sem si zamislila, no. Ana, zdaj pa dosti perverznosti.